Stranka je prenesla tiskalnik, pravi, da mu stoji že vrsto let. Tiskalnik smo takoj vzeli v obdelavo in takole s pomočjo čistilne tekočine nakapljali čistilo. Tako. Kot vidite, čistilna tekočina takoj začne raztapljati zasušeno barvilo. Drugi korak v boju proti zasušitvi pa je natakanje čistilne tekočine v vsako kartušo posebej. Ne pretiravamo s količino, ravno toliko je dovolj, da se bo zasušeno črnilo v glavi raztopilo. Zdaj to vrnemo v tiskalnik. Še eno stvar sem pozabil. V notranjost, kot vidite, imamo tukaj, se vidi, tukaj so počivališča za kartuše. In tudi tukaj bomo nalili dovolj čistilne tekočine, da ustvarimo majhno lužico. Zdaj počasi porinemo glavo v sedlišče, takole cek, in glava sedaj sedi v tistih lužicah, kamor smo nalili čistilno tekočino. Najbolj pomembna stvar je, da je tiskalnik iztaknjen iz elektrike in lahko počiva. Vse naše čistilne tekočine pridejo s takim lušnim priročnim zamaškom in dolgo iglo, kjer lahko čisto do dna posrkate. Če se slučajno zgodi, da se vam prevrne, je v zamašku ventil, tako da ste brez skrbi, nič se ne bo zgodilo, tudi če ste malo nerodni.